Tisti, ki me ne poznate, se vam moram predstaviti. Torej, sem Martina, stara sem 29 let. Prihajam iz štajerskega konca, kaj se mi sliši, ne? Ta lep domač štajerski dialekt. Ne, če ste opazili, ampak tega naglasa ne moreš ubiti, ne? Ne moreš. Ni važno, koliko imaš doktoratov, koliko imaš šol končanih, res, koliko imaš magisterijev, nič ni pomembno. Ker če govoriš štajersko in te enkrat posnamejo za nacionalko, zveniš kot totalni kmet. Ste opazili to? Kot totalni seljak. Pa jaz gledam one tam na televiziji, pa se derem, nehaj govoriti, sramoto mi delaš. Pole bi človek mislil, da se bojo vsaj te naše štajerski politiki malo potrudili dvigniti nivo, ne? Prosim te, lepo. In so bile parlamentarne volitve eno leto, ne spomnim se, kdaj je to bilo. In se je lahko vsak politik predstavil, kje se je hotel. Večina jih je bila, ne vem, na sprehodu, v restauraciji, pri njih doma. Štajerski predstavnik se je predstavil na svoji kmetiji, kjer je sekal drva in vozil traktor. Ne res, kaj je bila njegova platforma, če obvladam zetra, obvladam državo. Zdaj, ko smo delali ta dogodek, pa drugih, ko jih organizirama, pa bolj, ko jaz gledam politično to situacijo, pa bolj, ko gledam vse te moške, ki tekmujejo med sabo, ne, vedno, ko jih gledam, si mislim, pa kaj se lahko že samo zmenite, kdo ima večjega tiča, pa da nehamo. Ker meni se zdi, da čisto celi svet temelji na tem, kdo ima večjega. Pa če je res politika, gre samo za to, pa se lahko zmenimo enkrat na 4 leta, damo jih vse tu nekam na tržnico v Maribor, pa jih zmerimo, pa jim jajca potehtamo, pa rečemo, dobro, ti si predsednik. Ma ne vem, no, dajmo skrajšati celo zadevo, no. Ampak ja, moramo se še osredotočiti na to, ne. Mislim, da se moramo. Samo luč mene sveti, vi vsi to gledate. In če ne omenimo mojega trebuha, ne, je tako, da bi imeli roza slona tu, pa se bi delalo, da ga ni, ne. Ni isto. Ti so tako, no, fuck, stara si opazila, ne, ne gledam, ne. Vem, da gledam vsem. Nekajno, kako prijeto mačko si gor dam, treba je še vedno bolj oprijeti. Joške niso dovolj, ne. In da se moramo z tem, ampak morate vedeti, da cela moja družina je taka. Danes so tukaj in uspešno smo napolnili tržnico. Kaj? Gužvamo se. Se stiskamo. Ne, ampak res jaz temu rada pravim postava krofa. Okrogli od zunaj, sladki od znotraj. Samo kaj, ko si tak, te uživajo samo enkrat letno, ne? Pa še to so maske vpletene, pa res, komplicirano. Ma super, samo ne, da je cela moja družina taka, ne? Ampak morate priznati, da to je kultura bivše juge, mislim, vseh ljudi, več ali manj, ne? Da se je, mi ko praznujemo, jemo, mislim, če kdo umre, ful jemo, ne? Ker res se moraš najest, če je babica šla, ne? Malo bolano sicer, ne, ampak to delamo. Mislim, kako sem jaz vedela, da je meni domača žival umrla, fotr bi najljubšo jed naredil, ne? Sem začela zrezek jest, pa tisti pomfri, pa sem bila, okej, kdo je šel? Rada bi zaključila samo z nečim, ne? Ker je že Tina omenila prej moja joška in Bog ve, da je ljubosumna, ne? Samo Tina, za take joške moš tudi kaj pojesti.